Tule so 4 shoutouti, kot sem obljubil v tem videu. Čestitke zmagovalcem. Zdaj pa gremo v video. Danes bom ocenjal vse farminge od 2.8 do 2.23, vsih 14. Ja, 14 vem, da je razlika drugač 15, ampak 2.21, kakor vemo vsi, farming ni pršel ven. Zdaj, to so moje odgovori, vaši odgovori bi znali biti drugačni, glede na to, kolik se stari, glede na to, kjer ste špilali, glede na to, kolik ste ene špilali, kakor vidite, jaz imam tudi list. Super, farming ko mi je res top bil. Definitivno vreden, da ni bil tist 100% top, ampak da je bil vse, nisem nikoli obžaloval, da sem ga kupil, vredno, da sem bil čas, da je, v redu, ok, nezadovoljen, pa nisem igral. Torej, gremo lepo po vrsti, farming 2008, kakor vete, jaz sem bil rojen 2.5, jaz 2.8, ker nisem špilil in jaz bom 2.8 lepo dal pod, nisem igral, nisem nikoli videl, med 2.9 pa 2.8 ni bilo tujk razlike, vem sam, da so človečko dodali pa neke grafike, ampak to je mislim, da je to. 2.9, ko sem jaz špilil Gold Edition, tako da to on štel pod 2.9, špilil sem jo namreč pri sestriču svojemu in takle on dal. 2.9 je bila farming, ko sem ga jaz prešpilil, še pa još. Takrat pri 2.9 se je začela moja ljubezen do farminga. In tukaj je bilo, bilo je basic vse, ampak definitivno je bilo vredno špilati, po mojem mnenju definitivno vredno špilati. Takrat se spomnim, vedno smo bili tam, smo špilali, kar živčen sem bil, kdaj bom lahko šel, ne. Ker je bilo res, to je bilo tak, neka taka otroška veselja. Farming 2.11, nisem ga špilil, velik špilil sem ga zelo mal, dal bom pod vredno. Zato, ker ne morem reči, da nisem igral, ker sem ga igral, ne bom pa rekel, da sem ga igral ful. Takrat, ko je 11-ka vam prišla, sem jaz še 9-ko špilo, ker mi je bila 9-ka tukaj košeč. Bile so boljše grafike pri 11-ki, dodali so živali noter. Mislim, da so dodali celo prve mode v 11-ko, ali je bilo to v 13-ki, nisem zih. V glavnem, to. Top. Pol pa imamo mi tule 2.12. Farming 2.12, ko je bil v bistvu za Nintendo 3DS, kar jaz nisem nikoli imel, dvomim, da sem kadarkoli sploh imel kjerkoli Nintendo produkt, mislim, da ga nisem imel, če se ne motim, ga nisem imel, in tako da bomo tole dal lepo, ker kot nisem igral. Farming 2.13, prvi moj farming, naučil sem se z modim delati. Živali so bile, učili smo se z živalimi, vse, res niso bile grafike top, res ni bila skrb za živali top, ampak 2.13, super, super, pa bomo kar zaključili, 2.13, super, top, nijam kaj druga zrečiti, farming 2014, ta je bil pol za na telefon, ta če se ne motim, kakor jaz vem, kakor sem šel malo raziskovati, je bil farming 2.14 prvi za na telefon. Bil je basic, ni imel modu še, če se ne motim, ampak bil je vreden gnarja, oziroma bil je pol, mi smo ga pol igrali, ko je za 100 pršel, ampak definitivno je bil vreden. Ni mi bil boljši kot 2.9, 2.9 se pač pri meni je zapisala v eni taki dobri luči, ne, ampak 2.14 definitivno vredu farming, definitivno vredu farming. Farming 2.15, predstavitev gozdarstva, opa. Malo boljše grafike. Zdaj za 2.15 imam jaz za začetek malo slabši spomin, ker nisem imel dosti dobrega računalnika, da bi delal. Kupil sem si 2.15, pa je bila grafična preslaba in je vse bilo tak grdo, črno, ono pobruhano, zeleno, ni da ni v glavnem. Ampak kot začepol proti koncu sem pa tako živo v 15-ki in bom rekel, definitivno je bilo vredno špilati 15-ko. In bom rekel, da je bolj sem uživil v 15-ki kot pa v 9-ki. Tako da 15-ka gre tule pred 9-ko. Farming 2.16. Nisem ga veliko igral, ampak zdaj bom jaz tako rekel, primerjam 14-ko, 16-ko, ni bilo glih velike razlike. Tudi gozdarstva ni bilo v 16-ki noter, kar je še bilo na telefonu. In bom rekel, da bil je vreden. Ja, ni pa bil neki, ni bil tako, da bi rekel, da sem nezadovoljen, je pa bil uredn, je bil uredn, definitivno. Farming 2.17.
kakor je teden izmed mojih najljubših farmingov, z 2017, ko sem jaz začel na YouTubu. In jaz bom 2017, zdaj, da bi jo dal med super, je kar huda. Se mi zdi, da super ni vredna, super je 13, definitivno vredno i jaz sem bolj živel kot 15, sem. Če pogledamo 15, 17, tudi ni bilo tako velike razlike glede na gameplay, kao vse si lahko delal, ampak bilo je glede na grafike in vse in glede na koncepti, glede na to, koliko si prišel do kake stvari. Vse je pa kar dosti premili, sploh pol, ko si par modov noter dal. Super igra. Farming 2018. Ta je po moje najboljši farming za na telefon, ko so ga kadarkoli naredili. Jaz bom tako rekel. Zakaj? Res je, da je bil skozi ravno teren, ampak imel si žigozdarstvo. Imel si multiplayer, ko smo ga mi prešpilali, fuh, skozi. Poletje je bilo, poletje 2019, poletje 2018, nekaj tajega, vlajem 13 let smo bili stari. 13-14 let, mi smo to zvečer se dol sedeli, šli špilati, kaj smo se zajabavali. To je bila 18, kaj je bila res ena izmed najboljših, multiplayer funkcija, super, super. Farming 2019. Tole, kakor imam jaz v misli, to je bil tak velik hype, jaz sem komi čakal, da bom vam prišel. Rekel bom, da je bil boljši kot 17. Ne bom pa rekel, da je za super. Zato, ker vse, pač 13. se pri meni zapiše v spomin, bil je prvi moj farming, ne, upam, da zastopte. Prost ne me hejtati za to, kar vam rekel, no. Ampak meni se zdi, da 19. je bila, 18. za telefon, to je bolj kot ne svoja liga. 19 je bila boljša od 18, ampak 18 gledamo glede na telefon, 18 top. Farming Simulator 13 se je pri meni najboljši luči zapis možni. 19 sem uživuje zlo, ampak zakaj je pod definitivno vredno, zakaj ni pod super? 19 se je ful razulekla, bil je najdaljši farming, ko je bil brez računalniške verzije v zuni. Zaradi korone in posledično smo tri lete špilali farming 19. Ne bom rekel, da ni bilo, da ni bilo vredno, da ni bilo fajn, ampak tri lete isti farming špilati, pa tudi modu, ni bilo pol več tak novih, da bi rekel, da bi nekaj revolucionirali in ni bilo tako, razulekle se je pol in res, dolg cajt je že bilo pol, resno je že bil dolg cajt. Farming 20, zelo na hype nismo bili glede tega in je kar underperformer. Dal bom nad 16, ker je bila boljša od 16, več zadev je pa vsi ga je bilo noter. Me je pa zmotil, ker ni bilo, če se jaz prav spomnim, noter ni bilo dela z hosto. Dodali so first person. Ampak noter ni bilo dela z hosto. Ni bilo multiplayer funkcije, kar multiplayer funkcija za telefon se mi zdi, da bi res mogla biti, no. Ampak ja, dal bomo pod vredno. Farming 22. Tale. Greva pod super noter. Se mi zdi, da trofl so vse, tudi to, da so dal produkcije noter, grozdje, olke, sicer se zajebavamo tu x sistem, ampak se mi zdi, da je bilo top, tu x smo čakali na 22 od 19 in res, se mi zdi, da ni razočarala. Na ta prvim streamu se je videl, dodali so zvočne efekte super noter, da se res zelo odlično čuje, zelo odlični efekti, vse, res se mi zdi, da je bila 22 top. 22 top farming in še zdaj, če gledamo mode, še zdaj vsak dan odkrivam, vsak dan, skoraj vsak stream imam jaz neki novega, nek nov mod noter, ko popestri igro in to se mi zdi, da je ful dober pred 22, seveda pa, ko mi čakam, da je o 24 vam prišlo oziroma 25, ker občutim, da 24 ne bo. Pa imamo pa tule farming 23. Ko je pa edini farming, ko ga bom jaz dal noter pod nezadovoljen.
Zakaj? Poslušajte me. Če gledamo 20-ko pa 23-ko, ni se veliko spremenili, dobili smo produkcijske linije. V primerjavi 22-ka, 23-ka je 23-ka downgrade, nič novega ni, nič tajega ni. Vsaj ena stvar, če bi jo dodali noter, bi bila vredno, če bi dodali noter, delaka, sam si urejaš kmetijo, sam jo postaviš, kakor hočeš. Če bi te stvari noter dodali, bi bilo veliko boljš. Majo first person not, lahko delaš z hosto pa z vsem, ampak še nekaj. Ti, ko začneš z nečem, ti ne moreš imeti middle ali pa male kmetije, ker priključko je tako malo ena nakladavka. Dve balirke pa če hočeš karkoli s tem delati, nakladavka ni mehna, nakladavka je velika, ti rab 400 kojski traktor, da delaš nakladavko. In ti moraš od začetka delati s tistim minimumu, ko ga imaš, in pol kar naenkrat puf, skyrocketat na high, na velike traktorje, in ko ti enkrat skyrocketaš na velike traktorje, ti je že dolg cajt, ker imaš pol vse. In ni, res se mi zdi, da so totalno falil koncept 23-ke. Jaz kot youtuber, ja, sem jaz plačal jo kupiti, sej sem tudi naredil tudi kontenta žip na njej, da sem je povrnal to, dobil sem nove naročnike, vse to, ampak če nisi youtuber, 16-ka je zastoj, zdaj mislim, da je celo že 18-ka zastoj. Če hočete kupiti 20-ko, se mi zdi, da je veliko boljš za kupiti kot pa 23-ko, ampak še vse en 18-ko se mi zdi, da je res all time top. Bojo res mogli neki orang narediti, oziroma vse, kar je bilo v 18-ki, pa da dodajo, ne vem, rečemo v 26-ko, ko bo za na telefone, da dodajo noter vse, kar je bilo v 18-ki, da dodajo noter first person, da lahko hodiš, torej da ti ni treba v traktor biti noter, pa da bojo multiplayer obdržali. Pa produkcija, pa vse to, kar je zaenkrat v 22-ki. Tak, če bi vse, kar je v 22-ki trenutno dal v 18-ko noter, pa vse, kar je v 18-ki v 22-ko, da bi basically združili vse skupaj, se mi zdi, da bi to top farm igrati, no. Ampak, to je zaenkrat moj list. Če ste uživali, upam, da ste. Upam, da niste pozabili na like, upam, da si niste pozabili naročiti spodi. Pišite, a se strinjate z njemu, ali ne? Ja, se vidimo v naslednjem videu. Adio!